Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih ravan. Poletni vročini na strme vrhi, da tam si spočije v samoti srce, kjer potok izvira v skalovju hladan. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako si krasan. 7. avgust je občina Kranjska Gora izbrala za svoj občinski praznik. Na ta dan je Jakob Aljaž leta 1895 postavil Aljažev stolp, vrh Triglava. Na predvečer občinskega praznika pa je županja Henrika Zupan podelila priznanja najzaslužnejšim občanom, društvom in častni naziv je tokrat pripadal Jelku Gabrielu Grosu ob gradnji nordijskega centra v Planici. Hvala za krasan uvod. Spoštovane občanke, občani, častne občanke in častni občani, svetnice, svetniki, dragi gostje, predstavnice, predstavniki sosednjih občin in še zlasti nagrajenke in nagrajenci. Dober večer in dobrodošli na osrednji slovesnosti o prazniku občine Kranjska Gora. Dovški župnik Jakob Aljaž je 7. avgusta 1895 uresničil svojo drzno misel. Na vrhu Triglava postaviti majhen stolp kot planinsko zavetišče in branik slovenstva. In ta isti dan, 7. avgust, se je zapisal tudi kot praznik občine Kranjska Gora, ki je postala samostojna občina prav v letu, ko je Aljažev stolp stal na vrhu Triglava natanko 100 let. Naj za nekaj minut postoji na tem prazničnem odru, pa vabim županjo, gospo Henriko Zupan, vabim jo k slavnostnemu govoru o prazniku občine Kranjska Gora. Izvolite. Spoštovane občanke, spoštovani občani, dragi nagrajenci in drugi navzoči, prav lepo pozdravljeni na slovesnosti ob občinskem prazniku občine Kranjska Gora. Letos občina praznuje 29. jubilej, vendar je od konec leta pa bo poteklo 30 let, odkar se je v Sloveniji število občin precej povečalo. In takrat je med novo nastalimi bila tudi naša. Za svoj praznik smo izbrali 7. avgust v spomin na zgodovinski dogodek, ko je leta 1895 Jakob Aljaž na vrhu Triglava postavil stolp, ki še danes nosi njegovo ime. Kasneje so na Kredarici postavili še Triglavsko kočo, s katero se je začelo močno zanimanje za Triglav. Jakob Aljaž je od prihoda na Dovje pred 135 leti imel pomembno vlogo. Težko je našteti vse njegove zasluge, tako za naše kraje, kot tudi širše, za slovenstvo. Prav pa je, da nam Jakob Aljaž ostaja vzor v varstvu jezika, kulture in narave. Vse to je zaradi izrazite globalizacije danes še posebej na udaru. Čas ureja naša življenja, meri potek dogodkov in postavlja mejnike na naši poti. Zato je prav, da omenimo društva in osebnosti v občini, ki v letošnjem letu z okroglimi jubileji puščajo mejnike v naših krajih.
140 let je minilo od rojstva Josipa Vandota, pisatelja in pesnika, ki je večinoma pisal za mlade. Mineva tudi 80 let od njegove smrti. 120 let je praznovalo turistično društvo Kranjska Gora. 110-letnico kulturno društvo Jaka Rabič Dovje Mojstrana. 75 let delovanja praznuje planinsko društvo Gozd Martuljek in 30 let kulturno-prosvetno društvo Josip Lavtižar Kranjska Gora. Vsa društva oziroma njihovi člani delujejo v občo korist. V imenu občine Kranjska Gora vam ob tej priložnosti izrekam globoko zahvalo za delo, ki ga upravljate in s katerim puščate v naši občini in širše neizbrisan pečat. V teh dneh mineva 1 leto od lanskoletnih poletnih poplav, ki so nas na srečo obšle. Zato se ob tej priliki še enkrat zahvaljujem vsem enotam za zaščito in reševanje v občini Kranjska Gora za njihovo požrtvovalno pomoč, da škoda ni bila še večja. Vsako leto na podlagi predlogov občinski svetniki najbolj zaslužnim podelijo nazive in priznanja. Letošnjih nagrajencev je 5. Vsak izmed njih je po svoje predan, nekateri kulturi, drugi športu, vsem pa je skupna velika ljubezen do teh krajev. Naziv častnega občana so svetniki naklonili Gabrielu Jelku Grosu, in sicer za njegov odločilen prispevek k gradnji in vključitvi nordijskega centra Planica v lokalno okolje. Zlati grb za svoje športno udejstvovanje, trenersko delo in strokovnost na področju smučarskih tekov prejme Marko Gracer. Priznanje občine Kranjska Gora pa gredo gospe Petri Mlinar, gospe in gospodu Miles in kulturnemu društvu Jaka Rabič Dovje Mojstrana. Vsem nagrajencem iskreno čestitam. Letošnja zima in začetek poletja nam nista bila naklonjena. Zima nam je namenila zelo malo snega in veliko dežja. Prav tako sta bila deževna maj in junij. To se delno odraža tudi v naši najpomembnejši dejavnosti turizmu. Zato smo julija in avgusta veseli sončnih in toplih dni. Sonce, ki nas prijetno greje, v naše kraje privablja številne obiskovalce, ki uživajo v prelepi naravi, kulturnih in športnih dogodkih, ki se odvijajo pri nas. Poleg zadovoljnih obiskovalcev pa morajo biti z življenjem v svojih krajih zadovoljni zlasti domačini. Zato se trudimo z urejanjem prometa in upravljanjem turističnih tokov. Iskanje ravnotežja med razvojem in ohranjanjem narave je dolgotrajen in zahteven proces, ki ni enkraten, pač pa terja sprotno prilagajanje, iskanje fleksibilnih rešitev, zlasti pa potrpežljivost in medsebojno spoštovanje. Omenila bi rada še trud in delo vloženo v postopke za sprejetje občinskega prostorskega načrta, ki ga naša občina za skladen in reguliran prostorski razvoj nujno potrebuje. Njegovo umanjkanje v zadnjih 10 letih pa se kaže tudi v mestoma grobih posegih v prostor. Občinski prostorski načrt se pripravlja že skoraj 20 let, od leta 2006, in v bistvu prevzemamo začrtana izhodišča preteklih mandatov, kajti popolnoma na novo peljan postopek bi trajal še bistveno dlje, kar pa zaradi varstva prostora ni dopustno. Po sprejetju ključnega dokumenta bo trebno takoj pristopiti k njegovim prvim spremembam. Ne glede na vse, gre za delo, ki teče predolgo in vse do zadnjega ne bo posebej vidno in otipljivo, je pa nujno za nadaljnji razvoj naše občine in ne nazadnje tudi za ohranjanje vizualne identitete naših krajev, ki je marsikje že skoraj izginila. V občini tudi letos izvajamo številne investicijske projekte. Veliko časa in energije vzame priprava vse potrebne dokumentacije za izvedbo in gradnjo, nekaj dokumentacije urejamo še za izvedene projekte iz preteklih let. O poteku investicijskih aktivnosti občane mesečno obveščamo in seznanjamo v lokalnem časopisu in na socialnih omrežjih, zato jih na tem mestu ne bom posamično naštevala.
Moram povedati pa, da žal nekaj investicij zaradi izredno visokih cen ponudnikov ne bomo izvedli, saj na javnih razpisih pridobljene ponudbe presegajo projektantske ocene in planirana sredstva tudi za več kot 100%. Prav vse investicije pa izvajamo, ker z njimi želimo izboljšati kakovost bivanja v prvi vrsti našim občanom in tudi obiskovalcem Zgornjesavske doline. Ponosni smo lahko na prehojeno pot naše občine, a pogled moramo imeti usmerjen v prihodnost. Še enkrat iskrene čestitke nagrajencem, občankam in občanom pa želim iskrene čestitke za naš praznik. Hvala, gospe župani, za iskrene želje, misli, čestitke. Ja, med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. S to trditvijo na oder prihajata današnja glasbena gosta Eva Hren in Gašper Kržmanc. Med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga laž. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš. In odkar ta svet stoji, so na njem živeli ti in ti. Človek bližnjega spozna, koga da enkrat izda, no takrat pa malo je. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepusto, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudi. Na iskreno postane ta misel iskreno resna.
Ja, ni ga praznovanja brez priznanja. Tudi letos bomo praznik občine Kranjska Gora obtežili, nadgradili ali, če hočete, obogatili s priznanji. S priznanji, ki jih občina podeljuje zaslužnim prejemnikom. Pot od besed k dejanjem je nocoj sila kratka. Takole bo. Na oder povabim županjo in že zazveni ime prve nagrajenke, prejemnice priznanja občine Kranjska Gora. To je Petra Mlinar. Petra Mlinar je svoje življenje posvetila kulturi in športu. Že kot študentka je v svojem kraju organizirala kulturne dogodke, proslave in zbirala okoli sebe enako misleče in čuteče mlade. V tem času, 1994. leta je bilo to, se je v kraju oblikovalo kulturno društvo, kjer je bila tajnica. Njeno delo je postajalo vse vidnejše in tako je po 3 letih Petra prevzela predsedniško funkcijo. Od takrat ostaja predsednica in praviloma vsako leto nastane nova gledališka predstava. Kot igralka je nastopila v vsaj polovici domačih predstav, kljub veliki družini, ki sta si jo ustvarila z možem tule v domačem kraju. Njeno vodilo je bilo, da mora kraj v celoti zaživeti s kulturo. Zato je k sodelovanju povabila vse generacije. Poleg odrasle skupine, ki se je leta 1998 poimenovala Tabol teater, je leta 1999 nastala tudi otroška dramska skupina. Nekaj let sta delovali celo 2, starejša in mlajša. Otroška skupina je dobila kar nekaj priznanj na državni ravni. Nekaj časa je pod okriljem društva deloval tudi pevski zbor Jubilate. Pod Petrinim okriljem je društvo stkalo vezi z zamejskimi Slovenci, tako v Avstriji kot Italiji, in te trajajo še danes. Najmanj 4-dnevna prireditev Lavtižarjevi dnevi, v počastitev pomembnega krajana Josipa Lavtižarja, poteka že vse od leta 1998. Leta 2003 je društvo na Petrino pobudo uvedlo gledališki abonma za odrasle, kasneje pa tudi otroški abonma. Oba sta zelo dobro obiskana. Poleg tega skrbi za ohranjanje kulturne dediščine v kraju in vsako leto organizira miklavževanje. Petrina pretanjena skrb za sočloveka pa narekuje tudi obisk in obdarovanje najstarejših krajanov. Njeno sočutnost in naravnanost k povezovanju pa potrjujejo tudi številni dobrodelni koncerti in njeno prostovoljstvo v lokalnih društvih. Javni sklad za kulturne dejavnosti Republike Slovenije je Petro Mlinar prepoznal kot zelo aktivno kulturnico in ji podelil Linhartovo plaketo. Petra Mlinar s svojo človeško odličnostjo, natančnostjo in doslednostjo postavlja odlične temelje za kulturno življenje kraja. Svojim zgledom motivira ljudi, ki se čutijo povezane s kulturo na kateremkoli področju in si zato nedvomno zasluži priznanje občine Kranjska Gora. Petra Mlinar. Petra, morda vprašanje, kakšno misel je zagotovo tole priznanje speljalo na mlin Petre Mlinarjeve? Ja, kaj naj rečem? V bistvu v 30 letih mi ni bilo toliko naroden na odru, kakor mi je danes, tako da imam kar precejšno tremo. Po eni strani sem zelo hvaležna za priznanje, ki ste mi ga danes podelili. Po drugi strani sem pa kar majčkeno v zadregi, kajti na mojem mestu bi bili lahko v bistvu vsi člani kulturno-prosvetnega društva, ker brez njih in brez skupnega dela tudi uspehov društva ne bi bilo. Res je, da smo začeli pred 30 leti kot v času študenta, kot mladi zagnani entuzijasti, pa se mi zdi, da današnje predstave ravno tako nastajajo z
tako zagnanostjo, kot smo imeli pred 30 leti. Tako da rada bi se zahvalila res vsem članom, upravnemu odboru Kulturno-prosvetnega društva Josip Lavtižar za to, da lahko delamo tako, kot je bilo prebrano. Iskrene čestitke. Če potem pozabim, naj že zdaj povem, da ste nagrajenci potem povsem na koncu vabljeni na skupinsko fotografijo. Priznanje občine Kranjska Gora prejmeta Slava in Kate Miles. Moram povedati, da sta se opravičila, pa vendarle njiju nocoj z nami tule v Kranjski Gori, pa vendarle aplavz si pa zaslužita. In dovolite, da preberem obrazložitev. Življenjska zgodba Slave in Kate Miles je širši slovenski javnosti dobro znana. Tujina, kamor se je konec 60. let mlada kranjskogorska študentka Slava Blenkoš odpravila na nekajmesečno jezikovno izpopolnjevanje, je zaradi postavnega mladeniča, ki je ukradel srce, postala njena druga domovina. Toda Slava ni nikoli pozabila na rojstno Kranjsko Goro in Slovenijo. Še več, zanjo in za njene lepote je navdušila moža Kejta in otroka Jano in Andreja. Ljubezen do domovine se je najočitneje pokazala ob osamosvajanju Slovenije. Svojo široko mrežo kontaktov in poznanstev je bil Kate z diplomatsko spretnostjo in neumorno zagnanostjo ena glavnih figur, ki je v Londonu in v Združenem kraljestvu oblikovala Sloveniji naklonjeno javno mnenje. Dokončno mednarodno priznanje Slovenije je tudi njegova zasluga, za kar se mu je država Slovenija oddolžila s podeljenim redom za zasluge. Postajala sta tiha promotorja teh krajev. Skrita pred očmi javnosti sta znala v najvplivnejših krogih britanske politike in gospodarstva predstavljati lepote te doline, kamor so redno zahajali britanski protokolarni gostje. Ob tragični smrti njunega sina Andreja sta svojo žalost zmogla pretvoriti v plemenito dejanje. Tako v kranjskogorski osnovni šoli že od leta 2004 deluje tako imenovana mala angleška knjižnica, ki se širi in financira iz spominskega fonda Andreja Milesa. Angleška bralna značka, s katero skušajo v kranjskogorski osnovni šoli spodbujati svoje učence k branju angleških knjig, je poimenovana Andrew Miles English Reading Badge. To pa še ni vse. Po zaslugi zakoncev Miles in posebni zavzetosti njune hčerke Jane, že od leta 2005 vsako leto na osnovni šoli Josipa Vandota nekaj tednov gostuje tudi tako imenovani naravni govorec, študent ali študentka znamenite univerze Cambridge. Zakonca Miles sta ob 10. obletnici knjižnice za učitelje tujih jezikov iz kranjskogorske šole organizirala strokovni obisk Anglije. Povabljeni pa so bili tudi na prireditev ob kronanju Karla III. Z modrostjo in družbenim ugledom, ki odlikujeta Kata Milesa, ter z uglajenostjo angleške dame ter prisrčnostjo slovenskega dekleta, ki še vedno krasita Slavo Miles, sta mnogim posameznikom iz Gornjesavske doline pomagala na poklicni in osebni poti. Zakonca Miles že za leta njunega zakona delujeta kot dobro uigran dvojec. Njun dolgoletni trud za promocijo Zgornjesavske doline in plemenita dejanja, ki služijo povezovanju angleške in slovenske družbe, puščajo trajne sledi. Zato si Slava in Kate Miles zaslužita, da se ima občina Kranjska Gora oddolži in zahvali s priznanjem občine Kranjska Gora. Priznanje občine Kranjska Gora prejme Kulturno-umetniško društvo Jaka Rabič Dovje Mojstrana.
Kut Jaka Rabič, Dovje Mojstrana, letos praznuje 110. obletnico delovanja. V raju pod Triglavom je narodno zavedni Jako Paljaš zbral gledališko-ustvarjalne domačine, ki so že dotlej zimo za zimo po skednih uprizarjali igre. Učil jih je deklamirati, ustanovil 3 pevske zbore in zavihtel kulturo v teh krajih na višjo raven. Dolga leta so v društvu skrbeli za kulturne dogodke ter hkrati za kulturni dom. Aljažev prosvetni dom je sedež društva in kulturne dejavnosti. Tudi v zadnjih letih se lahko pohvalijo z gledališkimi predstavami igralske skupine Dovški oder v režiji Marcela Gomboca. V društvu deluje vokalna skupina Triglavski zvonovi. Z ubranim petjem nadaljujejo pevsko tradicijo v Aljaževi fari. Skupina za ročna dela vsako leto že 42 let pripravi razstavo izdelkov in neguje tradicijo kleklanja, vezenja, pletenja, kvačkanja. Društvo pripravlja literarne večere, nedavno s hčerko pisatelja Mirka Kunčiča, avtorja Triglavskih pravljic, Marjanco Lešar. Vodnik Tomaž Pšenica pripravlja predavanja. Od leta 2007 je peljal domačine že na 28 ekskurzij. Skupino domačinov je peljal na audienco k papežu Benediktu XVI. S projektom Poiščimo korenine naših krajev pa od leta 2011 odkriva 600-letno zgodovino krajev v frajzinški posesti, kar bo zelo dobrodošlo ob praznovanju 1000-letnice prve omembe Dovjega, ki se hitro bliža. Vsako leto konec avgusta so na Dovjem v Mojstrani in v Vratih Aljaževi dnevi. 4-dnevna prireditev v čast Jakobu Aljažu. Organizacijski odbor tvorijo predstavniki kulturnega, turističnega in planinskega društva, Slovenskega planinskega muzeja, gorskih reševalcev in župnije Dovje. Omembe vredne so tudi čudovite poslikave mnogih dovških hiš in tudi 2 mojstranških, izpod Čopiča domačinke slikarke Špele Oblak. Društvo bo ob 110. obletnici ustanovitve izdalo publikacijo s slikovito predstavitvijo raznolikega društvenega dela. V vseh letih delovanja je Kulturno-umetniško društvo Jaka Rabič, Dovje Mojstrana, svojim delom na področju kulturne dejavnosti pustilo neizmeren pečat v vaseh pod Triglavom in je zato zaslužen prejemnik priznanja občine Kranjska Gora. Torej z nami na odru prevzema ta priznanje predsednik Marcel Gomboc in gospa Metka Keren. In zdaj pričakujem natanko 110 besed ob 110. obletnici. Vem, da nimate časa dlje govoriti, ker je ogromno dela, ker se pripravljate na jubilej. Midva z Metko sprejemava hvaležno tole priznanje v imenu vseh, ki v Kulturno-umetniškem društvu Jaka Rabič, Dovje Mojstrana ustvarjamo naš kulturni utrip na Dovjem, v Mojstrani, v Vratih in v naši gorniški vasi Dovje Mojstrana. V imenu vseh, ki so izpostavljeni na odru in tudi v imenu vseh tistih, ki jih na odru nikoli ne vidite in jih ne boste videli tudi na nobeni fotografiji, pa so za naše kulturne prireditve neizogibno potrebni. Jako Paljaš je pred 110 leti med ljudmi zaznal ta ustvarjalni duh in ga je povzdignil na višji nivo, jih usmerjal, izobraževal, da so lahko prepevali, plesali, igrali na Dovškem odru in tako je še danes. Aljažev prosvetni dom na Dovjem je srčika kulturnega utripa naših krajev, bil in je še danes. Našo 110-letnico smo začeli s praznovanjem delovno že na začetku letošnjega leta z novo gledališko predstavo, z ostalimi stvarmi, ki so bile že omenjene, od pevcev do gledališčnikov, do sekcije ročnih del in vseh, ki od ponedeljka do petka ustvarjajo v našem kulturnem domu na Dovjem. Zelo smo veseli, da smo lahko takole skupaj in da pod skupnim imenovalcem kultura ustvarjamo. Zahvaljujem se v imenu Kulturno-umetniškega društva Jaka Rabič in v svojem imenu vsem
ožjim članom upravnega odbora za res prijateljski odnos, da skupaj načrtujemo, kreiramo naš kulturni utrip in pa seveda vsem, ki ste nas predlagali organizacijskemu odboru za Aljaževe dneve in že zdaj še enkrat vsi skupaj povabljeni na naše praznovanje od 29. avgusta do 1. septembra, da boste videli, kako čiv in zdrav je naš 110-letnik. Seveda boste na prireditvah izvedeli in doživeli marsikaj. Ustvarja pa se tudi ena čisto nova stvar, to je zbornik in o zborniku morda še beseda dve, naša Metka Keren Trček. Hvala. Že Marcel je tako slikovito vse opisal, da jaz lahko samo še to dodam, da največ mi pomeni pravzaprav to, da je res Aljažev prosvetni dom živ, da je v njem živahno na odru, za zavesami, v dvorani in po vseh prostorih. In zato je tudi prijetno pisati o tej dejavnosti, zbirati slike, slikovno gradivo in tako naprej, ker je o čem pisati. Tako da se kar veselim tega zbornika in vas vabim, da se tudi vi pridružite našemu praznovanju na Aljaževih dnevih, ko bo ta zbornik tudi izšel. Hvala. Iskrene čestitke prejemnikom priznanj občine Kranjska Gora in hvala županji in obilo moči, da boste zmogli tole praznovanje. Mi pa ostajamo bliz Triglava, na jezeru, z Evo in Gašparjem. Tole pesem vsi poznate, tako da, čeprav je to uradna slovesnost, ne bo nič narobe, če zranke zapojete. Po jezeru bliz Triglava čolnič plava, sem tepla. Čolnu glasno se prepeva, da odmeva od gora. Mile ptice po dolinah in planinah se bude, ker so čule pesem mojo, vsaka svojo žvali.
čujte gore in bregovi, da sinovi slave smo, da sinovi slave smo. Mi pa nadaljujemo s sinovi, hčerami slave. Županjo vabim na oder in pa prejemnika zlatega grba občine Kranjska Gora. To je Marko Gracer. Marko Gracer, Kranjskogorčan, športni delavec, trener, strokovnjak, športni vizionar, ki je po tekmovalni karieri na trenersko pot v smučarskem teku stopil že v času študija na fakulteti za šport in sicer kot pomočnik glavnega trenerja v tekaški smučarski reprezentanci. Od leta 1991 do 1998 je kot trener deloval v domačem tekaškem klubu športnega društva Planica. Pod njegovim trenerskim vodstvom so smučarski tekači dosegli najboljše rezultate v zgodovini kluba. Klub je postal najboljši tekaški klub v članskih kategorijah v letih 1991 do 2002. Tekači so osvajali posamične naslove državnih prvakov in postali kar 8-krat zapored državni prvaki v štafetnem teku. V letih 1998-1999 je Marko Gracer postal še glavni trener tekaške reprezentance pri Smučarski zvezi Slovenije. Od leta 2012 do 2016 strokovni vodja panoge, predsednik sveta in glavni trener A ekipe. Leta 2016 in 2017 ponovno strokovni vodja panoge. 2017 in 2018 trener B ekipe in leta 2018 trener ekipe U23 ter operativni strokovni vodja teka na smučeh. Ob trenerskem delu se Marko Gracer stalno dodatno izobražuje, obiskuje seminarje in izobraževanja v Sloveniji in svetu, Ameriki, Kanadi, Nemčiji, Avstriji. V Sloveniji sodeluje tudi pri raziskovalnem delu na Inštitutu za šport pri Fakulteti za šport. Marko Gracer je v različnih funkcijah tekmovalce vodil na kar 7 olimpijskih igrah, 7 svetovnih prvenstvih in 10 prvenstvih mlajših tekmovalcev. Vrhunec njegove trenerske kariere je dosegel s tekmovalko Vesno Fabjan, ki je osvojila bronasto medaljo na olimpijskih igrah v Sočiju. Tako je postal edini slovenski trener v smučarskem teku z olimpijsko medaljo, kar ga uvršča v sam vrh slovenskih športnih trenerjev. Marko Gracer je v svojih vizionarskih razmišljanjih in idejah mnogo let pred izgraditvijo nordijskega centra Planica že govoril o tekaško-skakalnem centru v Planici, o tekaškem stadionu, o mostovih in tekaških progah. S pokojnim prijateljem Andrejem sta načrtovala in obudila tekaške proge na plazu pod Ciprnikom. Tekaška Planica je in bo ostala njegova velika ljubezen. Prav tako tradicija nordijskega smučanja v občini, ki je kljub uspehom v svetovnem merilu ostal zvest in doma ves čas ostaja, vztraja, živi in dela. Zato je Marko Gracer zaslužni prejemnik zlatega grba občine Kranjska Gora. Marko Gracer! Gospod Marko, glede na to, da ste vizionar, kaj pravite, s koliko medaljami bo Slovenija prišla iz Pariza?
To je pa kar izziv. Računali smo na 5, pa rečemo, da je vsaj 4. Če pa lahko še kakšno zadevo, bi se pa res zahvalil predlagateljem, predvsem pa svoji družini, ker v vseh teh letih, 30 skoraj odsotnosti v doma, pa če zračunam, je to več kot 5-6 tisoč dni. Res ni bilo lahko, pa biti tudi oče zraven verjetno. Vse skupaj pa dejansko ena dolga tradicija smučarskega teka v dolini, ne samo pod Poncami, v celi Zgornjesavski dolini, začetki v moji strani, Dovjem, če vzamemo leta še celo pred vojno, teki so bili že na prvih olimpijskih igrah. In pa seveda nadaljevanje potem te neke zlate dobe od leta 91 v Ratečah, kjer smo smučari tekači pravzaprav našli svoj dom in ob podpori, moram reči, Smučarske zveze cele Slovenije, na koncu se je res izgradil Nordijski center Planica, kjer gre velika zahvala seveda Jelku Grosu. Pa ne nazadnje, tako kot je bil prej omenjen, Andreju Kolencu, mojemu velikemu prijatelju, žal pokojnemu, ki je imel izreden posluh za smučarski tek in moram reči, da brez njega mogoče vseh teh prog pa vsega tega ne bi bilo. Ampak smučarski tek je danes del turizma in jaz ga toplo priporočam vsakmu, ki se rad ukvarja s športom pozimi, je res vsem dostopen in mislim, da je tudi zelo zdrav. Hkrati pa smo celemu svetu pokazali, da smučarski tek v Kranjski gori je tudi doma in konec koncev Kranjska gora je pa le dolina, ki je najlepša na svetu in kamor se zmeraj najrajše vračamo. Iskrene čestitke, najlepša hvala za lepe, iskrene besede. Ja, sicer pa zdaj v Parizu vse govori, menda o njem celo Škarjanček poje žvrgoli. Škarjanček poje, žvrgoli, se belega dneva veseli. Škarjanček poje, v beli dan, pozdravlja hrib in plan. Škarjanček poje, žvrgoli in tebe, fantič, kar budi. Le ostani in pa pojdi žet, ker žito zrelo je. Škarjanček poje, žvrgoli in tebe, dekle, gor budi. Le ostani in pa pojdi žet, ker se že dela svet. Le ostani in pa pojdi kosit, ker žito zre. In tako smo večer pripeljali do vrhunca. Trenutek postaja velik, groz,
Ja, podeljujemo naziv častni občan občine Kranjska Gora. Prejemnik je Gabriel Jelko Gros. Žal ga moram upravičiti, prejemnika častnega naziva častni občan, ki seveda ostaja zanj, ampak dovolite mi, da kljub temu preberem nekaj iz obrazložitve, nekaj besed. In sicer, Gabriel Gros je s svojim delom in idejami ključno pripomogel k izgradnji nordijskega centra Planica in njegovi odlični vključitvi v lokalno okolje. Nordijski center je največja investicija v zimsko športno infrastrukturo v Sloveniji in največja investicija nasploh v občini Kranjska Gora. V Nordijskem centru se vse leto odvijajo različne športne in družabne aktivnosti, srečanja in prireditve, kar s podaljševanjem sezone dolgoročno pozitivno vpliva tudi na lokalno turistično gospodarstvo. Poleg smučarskih tekov in skokov, ki se odvijajo skozi vse leto in so glavna dejavnost, so namreč zelo dobro obiskani tudi zipline, tematski ogledi centra, vetrovnik in drugo. Poleti je za različne športne aktivnosti na voljo nogometno igrišče z umetno travo. V centru je trenutno redno zaposlenih kar 42 in občasno še dodatnih 30 delavcev, ki prihajajo pretežno iz okoliških krajev. V Planici izvajajo letne in zimske priprave reprezentance in klubi iz več kot 28 držav. V celoletnem času v centru beležijo okoli 25.000 nočitev. V občini Kranjska Gora pa se v neposrednji ali posrednji povezavi s centrom ustvari več kot 70.000 nočitev. Nordijski center ustvari 20.000 trening enot na skakalnicah in 10.000 na tekaških progah na leto in več kot 4.000 trening enot v poletnih in jesenskih mesecih v snežnem predoru. Center se stalno dograjuje in izboljšuje. Tako je bila v letu 2018 zgrajena nova kolesarska proga od Rateč do Planice. V letu 2019 je bil zgrajen tekaški most med levim in desnim delom ceste, ki omogoča neprekinjeno povezavo tekaških prog. V letu 2023 je center gostil svetovno prvenstvo v nordijskem smučanju. Center drugim gospodarskim subjektom na letnem nivoju omogoča 3 milijone evrov prihodkov. V času svetovnega prvenstva pa se je ta vsota povzpela na 20 milijonov. Nordijski center Planica pod vodstvom gospoda Jelka Grosa že ves čas vzorno sodeluje z nordijskim društvom Rateče Planica. Gospod Jelko Gros je s svojim delovanjem v sodelovanju z domačini, nenazadnje tudi z zaposlovanjem pretežno domačih delavcev in strokovnjakov, z vodenjem gradnje projekta ter z dosedanjim vodenjem Nordijskega centra Planica dokazal svojo pripadnost Planici in občini Kranjska Gora. Zato si Jelko Gros zasluži naziv častnega občana občine Kranjska Gora. Ko sem bila mlada, sem ob plogi postajala, ure neskončne vse dni. 100 in 100 vlakov sem preštela takrat, da sem sanjala v njih vse noči. Tja v širni svet.
glej, zdaj se zdi planjave. Vse kot en sam pisan cvet, reke volja in gori urno mimo nas bežim. Vozi me vlak daljavem, tja zdaj želiš si srcem. Henrika Zupan, županja občine Kranjska Gora. 7. avgust je občina Kranjska Gora zapisala kot občinski praznik in na predvečer ste podelili nocoj priznanja, zlati grb in pa častnega občana zaglasovali. Ja, tako je. 7. avgust je občinski praznik v spomin na dogodek pred leta 1895, ko je Jakob Aljaž na vrhu Triglava postavil pač stolp, ki se še danes po njem imenuje. Na občinski praznik smo podelili priznanja, in sicer 5 nagrajencem. Priznanje občine Kranjska Gora so dobili kulturno društvo Jaka Rabič Dovje Mojstrana, gospa Petra Mlinar in gospa in gospod Miles. Zlati grb občine Kranjska Gora je prejel Marko Gracer, naziv častnega občana pa Gabriel Jelko Gros. No, pa vendar, jutri bo čas za praznovanje, glede na to, da je 7. avgust, pa vendar skočiva eno leto nazaj, ko so se zgodile te nesrečne poplave. Poplave nas niso prizadele, prizadel pa nas je tisti hud veter, tako da je sedaj Radovna kar strahovita, brez drevja. Ja, res je. Pač leto dni je od strašnih poplav, ki so prizadele Slovenijo. Na srečo so našo občino obšle. Nas je pa prizadel vetrolom, predvsem dolino Krma in Kota. Tam je sprememba, bom rekla, pokrajine kar res velika. Dejansko je bil velik poseg in je pokrajina popolnoma spremenjena. Moram pa reči, da so nas v jesenskem času pa občino prizadele kar močne poplave, ki so pustile ali pa povzročile veliko škodo na vodotokih in tudi na gozdnih cestah. In jaz sem se danes še enkrat vsem enotam zaščite in reševanja še enkrat zahvalila za vso njihovo požrtvovalno pomoč, da škoda ni bila še večja. Kranjska Gora je tudi sedaj v pridobivanju občinskega prostorskega načrta, ker ga prejšnja leta še ni bilo. Res je, pač občinski prostorski načrt občina Kranjska Gora še nima sprejetega. Dejansko se sprejema skoraj 20 let od leta 2006 in to je res pomemben dokument, kajti prostor je v občini Kranjska Gora zelo pomemben in s tem dokumentom bomo nekako zaščitili prostor in morda poskrbeli, da se bo nekako še ohranila vizualna identiteta naših krajev, če ni morda že prepozno. V Kranjsko Goro prihajajo gostje od blizu in daleč in zato je potrebno, da je urejen prometni režim. Res je, pač mi predvsem skrbimo za prometni režim po lokalnih cestah. Letos smo naredili dodaten korak še za urejanje prometa v dolino Vrata in tudi nekako skrbimo za pretočnost čez državno cesto, čez prelaz Vršič. Pa mogoče še nekaj besed o investicijah, ki jih načrtujete v naslednjih letih. Moram reči, da investicijski projekti tečejo. Naj omenim pač samo nekaj največjih, ki so v teku ali pa se že zaključujejo. In sicer se zaključuje izgradnja vodohrana v Srednjem Vrhu, proti koncu je gradnja tudi reševalnega doma v Mojstrani, tam občina sicer namenja samo sredstva, investitor pa je prostovoljno gasilsko društvo Mojstrana. Veliko vlagamo v izgradnjo cest, obnovo komunalne infrastrukture, tudi otroško igrišče na Dovjem je že skoraj končano, tako da je kar nekaj investicij, v vseh investicijskih projektih pa res občane obveščamo sproti v lokalnem časopisu in tudi na spletnih straneh. Hvala za tale pogovor, iskrene čestitke vam kot župani in seveda vsem občanom in občankam. Hvala lepa.
Marcel Gombovc, vi ste tudi letos med nagrajenci Kulturno društvo Jaka Rabič Dovje Mojstrana ob 110-letnici in marljivosti vašega društva. Seveda najprej mi iskrene čestitke. Najlepša hvala. Hvala lepa. Mogoče en kratek komentar. Ste pričakovali to priznanje o samem občinskem prazniku? No, 110-letnica je en tak jubilej, ki ga redko doživi kakšno društvo in smo veseli, da so v okviru organizacijskega odbora za pripravo Aljaževih dni, torej društva, ki z nami sodelujejo, organizacije in pa župnija Dovje, nas letos predlagali za občinsko priznanje. Skupaj sodelujemo že vrsto let in veseli smo, da lahko tudi lahko rečem, kultura enkrat stopi v spredje, ker se mi zdi, da je večkrat bolj v ozadju in smo zelo zadovoljni, da lahko kulturni ustvarjalci in pa seveda, tako kot sem omenil na prireditvi, tudi tisti, ki jih nikoli ne vidimo in so v zaodrju še kako pomembni, doživijo eno priznanje, eno podporo in en aplavz ob občinskem prazniku naše občine. Bom rekla še enkrat čestitke in seveda smelo pot naprej. Najlepša hvala in pridete na praznovanje naše 110-letnice od 29. avgusta do 1. septembra v okviru 32. Aljaževih dnevov. Petra Mlinar, 30 let ustvarjalnega dela v kulturnem društvu Josip Lavtižar ni malo, pa vendar, kako bi sklenili in stopili teh 30 let nazaj? Ja, začeli smo z velikim entuziastom, še kot študentje. In takrat smo si zaželeli, da v Ljudskem domu zaživijo nove predstave, da spet začnejo zahajati tja ljudje kot v preteklosti. In zato smo se odločili, da poizkusimo nekaj z gledališčem, nekaj z petjem. Gledališče se je bolje obdržalo, obneslo in tako smo v bistvu zdaj začeli z abonmaji, z gledališkimi predstavami, z otroškimi predstavami in ljudje radi prihajajo v Ljudski dom. In seveda sedaj orjete pot naprej, tako kot že omenjeno, z mladimi. Ja, seveda si želimo, da bi ta kultura, to delo, ki smo ga začeli, tudi nadaljevali in v kulturnem društvu Josip Lavtižar je že šlo nekaj 100 mladih skozi naše roke in se izobraževalo na tem odru. Iskrene čestitke ob tem priznanju tudi v imenu Gorenjske televizije, seveda naših gledalk in gledalcev. Najlepša hvala. Marko Gracer, domačin iz občine Kranjska Gora, ob občinskem prazniku občine Kranjska Gora vam je občinski svet podelil zlati grb. Kaj vam to pomeni? Bom rekel tako, vsaj dobiš veliko priznanj okrog, pa za razne uspehe ali pa za svoje delo, ampak seveda najtežje je doma dobiti priznanje in mislim, da je to nekaj najlepšega, kar se ti lahko zgodi in tudi ogromno pomeni seveda zaradi tega. Vi ste svoje življenje oziroma svojo kariero posvetili teku. Ja, pravzaprav svoje življenje, več ali manj zadnjih 35 let recimo. Začel sem kot tekmovalec, sicer čisto slučajno v tem športu, potem me pa študij pa pot zanesla v ta svet in sem tukaj tudi ostal. In skupaj sta to pot zastavila žal danes že s pokojnim Andrejčkom Kolencom. Ja, res je. Ko sem začenjal trenersko pot, je on ravno se preselil na takratno turistično društvo Kranjska Gora in več ali manj sva ogromno skupaj naredila in tudi na veliko podporo sem z njegove strani, kar se tiče razvoja smučarskega teka, tako z turističnega vidika, kot pa tudi samega športa. In kako gledate sedaj nazaj, kakšno je pravzaprav mesto trenerja kot Če bi primerjal trenerski poklic mogoče 20-30 let nazaj ali pa danes, je ogromna razlika. Mislim, da je trenerski poklic pa ne samo v smučarskih disciplinah, ampak splošno v Sloveniji podcenjen.
da dejansko trenerji danes niti približno, bom rekel, za svoje delo nikoli ne moreš biti plačan za to, kar narediš, ker dejansko gre za poslanstvo in trenersko delo je seveda nekaj takega, kjer se pač moraš posvetiti povsem in tukaj ne štejejo ure, ki jih opraviš, ni to služba, ampak je dejansko način življenja, del življenja. Iskrene čestitke o pridobitvi zlatega grba in naj vam bo v ponos, da ste ga dobil prav v svoji občini. Hvala lepa. Bom tvoja punčka spet, za naju vrst bo svet, kot češnjev cvet. Na klopco grem sedet in s tabo zvezde štet in srčece si grud, ko bom prišla na led. Moj srček zlat bo delal ti kata.